Anita Rehar bo posredovala na svet za starše in otroke, ki se soočajo z odločitvijo o nadaljem šolanju in izobraževanju, Jelena Dimitrijevič pa o tem, zakaj se v procesu zdravljenja stanje velikokrat poslabša in šele na to izboljša. Vsako leto v tem času v domovih kar malce nemira se čuti, kajti čas je za pomembne odločitve. Tiste odločitve, ki pravzaprav zaznamujejo življenje in pustijo zares velik, velik pečat. To so odločitve, ki so povezane z izobraževanjem. In pomembne informacije, pomembne nasvete pri teh odločitvah za starše kot za mladostnike nam bo danes posredovala Anita Rehar. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Hvala, ker si danes v naši družbi. Zdaj, za sam začetek. Je to odločitev, ki zaznamuje? Definitivno, seveda, zaradi tega, ker to je dejansko tista prva pot, po kateri se naši otroci začno spuščati v njihovo lastno pot za naprej. In to jih zaznamuje, ne glede na to, ali potem pride do sprememb na same poti šolanja, izobraževanja ali ne. Zaradi tega, ker to je naš poklic, to je nekaj, kar bomo mi potem počeli, naj bi. Živimo v sodobnem svetu, kjer smo zaradi sistema, zaradi vseh teh motilcev, vedno bolj oddaljeni od sebe, od svojega bistva. Vedno več je pritiskov, vedno več je pričakovanj družbe, delovna mesta niso več to, kar je včasih bilo. To so neki faktori, zaradi katerih je težje prepoznati, kaj je tvoj notranji klic za poklic. Ja, takole je. Sploh pri otrocih, pri teh zdaj že novodobnih otrocih, je bistveno drugače, kot pa je bilo pri nas. Že mi kot starši drugače gledamo na otroka, mi že imamo drugačne ambicije, kot so jih naši starši imeli, drugače živimo, vse se je spremenilo, tehnologija, vse gre naprej, čas gre svojo pot, vendar se tu dosti krat pozabimo vprašati, ravno to, kar si rekla, kaj pa je tisto bistvo nas, našega otroka, kaj si on želi. In dosti krat si starši na mesto otroka preveč želimo, da bi bili uspešni, da bodo, ne vem, imeli diplome, da bojo magistrirali. Vse to so več ali manj naše želje. Treba je otroka vprašati, kaj si želi in se poglobiti v to, čemu se je otrok nagibal skozi otroštvo, s čim se je rad ukvarjal, kaj mu je bilo tisto najljubše. Dosti krat tukaj najdemo tisto pravo neko odločitev. Kaj pa, če ta smer, v katero se želi otrok razvijati, ni smer, zaradi katere bo lahko dobil službo? Ja, se to je to, ne, ker je ogromno takih smeri, ki so že ali so že na površju, pa še vseeno ni pri nas toliko razvoja, da bi bila potem služba tukaj, zaposlitev, prioriteta. Tu je potem tako, lahko gredo v tujino ali pa pač za nekaj časa usmerijo drugam svojo miselnost pa svoje želje, pa potem skladno z vsemi ostalimi potmi v življenju nekako skušajo priti do tega. V tem to bi še želela poudariti, če je to poklic, recimo, ki še pri nas ni tako uveljavljen, smer pa se je že začela, je dobro, da se potem tukaj otroci skupaj s starši tudi pozanimajo, kakšne so možnosti čez nekaj let, kam gre ves razvoj naprej, ali bodo takrat tukaj to že možno ali ne. Se pravi, čist racionalen tako razum moramo dati noter v formulo te odločitve, ne pa, da je to edina stvar. Tako. Treba je imeti širok spekter. Ogromno je možnosti za izobraževanja, za razna šolanja, potem tudi, ko mi naredimo neki poklic ali pa gimnazijo ali karkoli naprej, potem kakršenkoli študij, še vedno imamo možnosti, da dejansko se preusmerimo, da gremo v tisto, po tisti poti, ki smo si jo mi nekoč pa nekje v sebi želeli. Vendar tukaj prihaja veliko krat do navskriži.
Predvsem tukaj, ko starši razmišljamo namesto otrok. To je tisto, kar ni vredo. Otrok je tisti, ki se bo šolal, otrok je tisti, ki bo živel to življenje, otrok je tisti, ki bo živel to pot. In tu mu moramo pustiti, da se odloči. Pomembno je, da smo mu mi kot tista opora, da mu prisluhnemo, pomagamo do informacij razno raznih in da mu stojimo tukaj ob strani. Ne pa, da mi uveljavljamo svoje lastne želje. Danes opažam tudi starše, ki se gredo na mesto otroka celo na faks upisati. Ja, tudi to se dogaja. Jaz recimo imam zdaj sina, ki se vpisuje v prvi letnik. On je šel sam na informativni dan. Zato, ker meni se zdi to pomembno, da se otrok sam nauči pristopiti in do učiteljev. To je tisti prvi kontakt. Kaj bom jaz tam počela zraven? Ne bom jaz obiskovala te srednje šole, ker jo bo on. Kljub temu se mi doma lahko vse pogovorimo. Ne? Mi smo se doma vse pogovorili, kako, kaj, sam si je izbral recimo to pot, sam se je odločil drugače, kot sem mu jaz svetovala, sem ga pri tem tudi podprla in tako je tudi prav, kaj še le potem, ko grejo tu potem na faks naprej. To so otroci, ki so stari 19 let, to so že odrasli ljudje, tako rekoč. A govorimo tukaj v osnovi za en problem, s katerim ljudje prihajajo na tvoje predavanja, te pokličejo, prihajajo k tebi na posvete, da pač ne spustijo svojih otrok. Tako. Ravno zaradi tega sem zdaj to tematiko izpostavila, ker imam ogromno takih strank tudi, ki dejansko otroci, ko pridejo, ne marajo hoditi v to šolo, v katero so se vpisali in enostavno ne upajo doma tega povedati. Ne upajo, bojijo se reakcije, kaj bojo starši rekli, da ne bojo zadovoljni, doživeli bodo razočaranje, posledično seveda vemo, kaj sledi in da se izognejo temu, se potem otroci raje umaknejo, se zaprejo vase, kaj otrok naredi. Zato, ker se zaprl vase, ne gre potem niti v šolo, pol pa pride tu. Izostajanje od pouka, nedokončane seminarske naloge, se pravi, ni ocen, ni letnika in tako gre šolanje po zlu. In to je tisti glavni pereč problem, ki bi ga jaz želela tukaj izpostaviti ravno zaradi tega. Dajte se starši z otroci pogovoriti, kaj si oni želijo, kam bi oni šli, kaj so njihove sanje, tudi koliko denarja želijo zaslužiti, kaj se želijo v življenju ustvariti. Vse je treba nekako zajeti in potem izluščiti tisto najbolj primerno pot, ki otroku odgovarja. Mi itak imamo že svoje življenje, ga živimo, otroci si ga pa zdaj ustvarjajo. Ko se otrok odloči za nekaj, s čimer se mi osebno ne strinjamo, imaš tukaj osebni primer, si rekla sama. Ja. Odlično je zdaj to, kar si rekla, ja, sem jaz to sprejela, pa tak naprej, ampak kako pa v realnosti potem to zgleda? Čisto tak, ne vem, moj sin je prišel iz informativnega dneva, pa je rekel, veš kaj, jaz pa sem se odločil, da grem za tehniko. Dobro, v redu, sem rekla, glej, to je tvoja pot, ti se boš učil, ti boš to uporabljal, ti že veš, tam si bil, slišal si vse, če smo mi otroka vzgajali v tej smeri, da ga naučimo neke odgovornosti, pa da smo mu privzgojili neko tisto čut za obveznost, potem mu moramo dati tudi možnost, da nam te rezultate pokaže. In to je tukaj. Tukaj se začne, v tem obdobju nam otroci začno kazati, koliko dejansko smo jim mi sploh dali v življenju. V primeru, da se odloči in da po enem letu ali pa verjetno že prej, ugotovi, da to ni to, kako starš odreagira takrat? Treba se usesti, se pogovoriti, kje se je zalomilo. Lahko je to, ne vem, samo mogoče en predmet, ki mu malo škripa, pa se otroku zameri. Pa reče, glej, ne grem več, ker to je kar nekaj, brez zveze. Ne? Če se te zadeve dajo rešiti, da je to samo neka taka prepreka, ki jo s pogovorom, pa z neko voljo, pa z vsem skupaj, s pomočjo staršev se da rešiti, potem je priporočljivo, da se to tudi stori. Če pa je tu neka večja zagata, da je prišlo do nekega večjega preloma ali do spoznanja, potem pa obstajajo tudi druge možnosti, da se ali otrok prepiše, če res vidimo, da ni zdaj to v
tem skladu, da se je tako odločil. Ne morem jaz pol otroku reči, jaz sem ti jaz rekla, si videl, sem jaz imela prav. To je zgrešeno, to je napaka. Se pravi, tega nikoli ne smeš? Ne, ne, ker glejte, vsi grešimo. Vsi delamo napake v življenju, nihče ni popoln in idealen. Tudi mi smo v naših najstniških letih, pa potem v času šolanja, naredili tudi ogromno napak. Tudi nismo ravno naredili vse tako, kot da bi bilo po maslu. Ne? Je šlo tudi kaj. In obsojanje ni priporočljivo. Ker potem pride do tega, kaj sem prej rekla, otroci se začno zapirati vase in rezultat vemo, kakšen je. A lahko taka situacija, kakor je to odločanje za korak naprej in tako, zastrupi dejansko celo družino z nekim nelagodjem, z nekim obtoževanjem, z nekim takim, kar vpliva na vse člane družine? Seveda, vse to je, družina je skupnost, ne? Tu je sobivanje. Zdaj, če se en člen v tej skupnosti ne počuti dobro, se potem tudi drugi ne. Sin pride recimo domov ali pač otrok pride domov za to izjavo, potem eden od staršev znori, kaj sem ti rekel, ne to tak, zakaj me nisi poslušal, to vpliva na celotno družino potem in potem se začno odnosi krhati. Se pravi, stavki, ki naj jih starš nikoli ne bi iz ust, so, se sem ti rekel. Ja. Kaj še? Viš, da sem imel prav? Prav če sem imel. Imela prav, ne? Sem ti lepo rekla, naredi tako, kot sem ti rekla. S tem damo otroku vede, da se ni sposoben samo odločati. In to je tisto narobe. Nikoli. Tudi če nas ima, da bi to rekli, ne smemo izreči tega. Moramo dolj pogoltniti, razpreti roke, pridi k meni, sedima se, objem, vse bo vredo, ker mu s tem damo tisto popotnico, dobro, s tem mu damo vedeti, da nič ni hudega, če pač zdaj to ne štima. Pač ne štima. Ne? Mogoče bi lahko rekli kakšno besedo tudi o tem. Sama opažam, da je danes izobraževalni sistem mogoče malce ima drugačno vrednost, kakor je imel recimo v času izobraževanja naših staršev in tako naprej. Recimo, sama sem se odločila za drugo smer izobraževanja, delala sem na popolnoma drugi smeri. Kako je dejansko s tem, kako pomembna se ti zdi v tem času sploh ta odločitev glede izobrazbe, glede na to, da sama verjetno se nisi izobraževala za vse to, kar danes počneš? Točno tako. Moj poklic je čist nekaj desetega, kaj v resnici sploh delam. In temu je tako, nekaj zagotovo nas žene po tisti poti. To je tista pot, ki je dejansko nam začrtana. Kljub temu, da ogromno ljudi dan danes ne počne tistega poklica, za kar so se izobraževali, so morali po tisti poti iti. Mogli smo iti po tej poti zaradi tega, ker tam smo srečali določene ljudi, ki so nam dali smernice za naprej. Pa smo šli drugam, pa smo tam spet nekoga srečali takega. To je tista pot, ki jo mi moramo prehoditi. Zato je še toliko pomembno je, da res prisluhnemo otroku, kaj mu pravi njegov notranji klic, kam bi on šel. Pa tudi, če je to popolnoma v nasprotju z vsemi našimi načeli. To je tista notranja sila, ki nas vleče. Verjetno na s to situacijo lahko pridejo tudi neki panični napadi in tako naprej strani staršev. V tem primeru te lahko pokličejo, ne? Tako, tako. Seveda. Ne? Zato, ker marsikateri starš potem tudi razume situacijo, ko mu z drugega zornega kota razložim, zakaj je to pomembno. Pa predvsem bi želela staršem položiti na srce, naj se spomnijo dneva, ko so se sami odločali, kam bojo šli naprej v šolanje, ko so sami izbirali tisto svojo pot, ker tudi jaz nisem poslušala svojih staršev, pa tudi marsikateri drugi starš ni poslušal svojih staršev, je naredil po svoje. Samo to z leti pozabimo. To mi pozabimo, potlačimo, mi smo pa zdaj super, oh in ah, ne. Tu je dobro se spomniti na to, kako smo mi bili, ko smo bili toliko stari, kako smo razmišljali. Tak da. Ker lahko kakaj travme za nazaj se nam sprožijo pri lastnem tako, otroku, ne? Tako, tu se soočamo s svojim pravim jazom. Ne? Tako kot si rekla, ne? Prebudi se podzavest, ponovi se situacija in zmeraj, ko se situacija ponovi, nam to privre na plano. In to je idealen čas tudi, da starši pri sebi razčistijo z tem svojim vzorcem iz svojega otroštva. Kaj danes pogledam nazaj recimo pri meni, se mi zdi, da je
kakor je bila moja pot izobraževanja zelo čudna, nenavadna, je danes vse prav. Najprej poslovno-komercialna šola, za katero se pravzaprav nisem sama odločila, mi je bilo nekako dano, potem zdravstvena fakulteta, spet nekaj popolnoma drugega, no danes dejansko potrebujem vse to, da lahko delam to, kar dejansko delam. Tako. Se pravi, ne moramo tukaj obsojati, pustimo, da se enostavno zadeva razvije. Tako, tako. Kot sem rekla, moramo iti po tisti poti, ki čutimo, za katero čutimo, da nas vleče, ker vse te poti te vodijo do cilja. Moja stara mama je rekla vedno en taki dober rek, vse poti vodijo v Rim. To sem si zmeraj rada ponavljala, kadarkoli sem bila na enem takem razpotju, kaj pa zdaj, in sem si kar ponavljala, glej, Anita, vse je vredo, vse poti vodijo v Rim, ker dejansko ti moraš iti po tisti poti, ki je začrtana, ki te vleče, ki jo čutiš in tako je to. In noben starš nima pravice tega otroku sponositi, da bi rekel, ne, to pa ne. Se pravi, to je ena izmed priložnosti, da starš pravzaprav pusti svojemu otroku, da se začne samostojno odločati. Ker vidim, da preveliko krat vse odločitve od tega, kaj bo jedel, kaj bo obleko, dejansko držijo vse niti v rokah starši. Ja, in s tem ne pustijo otroka od sebe v stran. In tudi, kot smo že omenili, ne dajo otrokom možnosti, da bi pokazal, koliko se je naučil v tem, v tem prvem obdobju svojega življenja, v teh prvih 15-20 letih. To pomeni, da se ne more izražati tako, kot bi se želel in kasneje to privede do raznih frustracij. In potem vemo, kaj imamo pri 30 letih, smo popolnoma nevedni, slaba samopodoba, ker nismo imeli možnosti, da bi se izražali, da bi se dali ven tako, kot smo, to, kar čutimo. Vedno smo se bali, da bomo naredili kaj narobe. In to je to. To je vse, potem posledično pride zadi. Hvala za vse informacije, ki si jih posredovala. Še enkrat pravilo, puste samega otroka, da gre na informativne dneve in tak naprej. Ja, obvezno, mora sam. Mora sam. Že v srednjo šolo, kaj še lepo naprej na fakultete. Ne? To pa. Veliko krat je torej povezano, so povezane vse te odločitve, ki jih kot starši delamo, s tem, kar so verjetno tudi naši starši naredili. Se pravi, vzorci tukaj se ponavljajo tudi, kar se tega tiče. Se, seveda. Ne? Sej, tako kot smo rekli, ne? Pozabimo dejansko, kak smo se mi odločali, kaj so delali naši starši. Ne? In to je tisto, te vzorce imamo možnost ob teh priložnostih dati od sebe v stran, jih razrešiti, pustiti za sabo. Pa na novo. Na novo. Dejansko res zapremo to knjigo, jo pospravimo, vzamemo novo knjigo in jo začnemo pisati sami. Anita Rehar, ogromno ljudi se obrača na te, ogromno ljudi nam tudi poroča, kako zadovoljni so, da si jim pomagala, ali so bile to kakšne dušice ujete, ali so bili to čisto osebni problemi, psihološki problemi, mentalni problemi, kakorkoli pa že, pa vseeno nam pove, kakšna je tvoja izobrazba. Natakarica sem po poklicu. Zanimivo. Ja, ja. Čudna so pota gospodova, ne? Tako, ampak že tam sem bila taki psiholog, veš, pa vedno so me vsi mati klicali. Ja, to je bil en taki moj vzdevek. Naša mati so govorili, ker sem vedno vsem pomagala, vedno vsem urejala vse zadeve, kake probleme so imeli, veš, kak je to, ne, vsi pridejo tja z jokani, ne. Tako da ja, veš, tako so naša pota, ja. Najlepša hvala za vse, kar si zaupala. Z veseljem. Evo, takole, torej ob tej priložnosti, možnosti, dovolite torej svojim otrokom, da se odločijo tako, kot sami čutijo, tako, kot sami želijo in če bodo naredili napako, kot pravi Anita, tudi s tem pride lekcija, ki jo morajo sprejeti. Takrat nastanejo hudi simptomi in lahko nastane tudi samo zastrupitev. V tem primeru je treba znati ravnati, kako pomagati lastnemu telesu, da ti simptomi recimo grejo bolj tako v miru, počasi,